resnici na ljubo. Naš Bastian na radiu Hit in med ljudmi nisem zvezda. Ne? On je, kako bi človek rekel, on je glas naše generacije. Mislim, rojen vodja in, kako pravijo, luč na temnem nebu, oziroma zvezda na temnem nebu in luč na koncu tunela. No, res, Pija, lej, o tem ti govorim, več takšnih govorov bi morala imeti o meni, tako vsako jutro. Ja, vse to, no, in da bo pač lik in delo velikega vodje Bastiana živel še naprej in ker se bliža seveda 1. november, Bastian, smo poklicali na Žale Domna Kokla in on je vodja sicer sprejemne pisarne na Žalah, ne, in smo ga vprašali, če bi se dalo zate v stilu Lenina, a ne urediti, ker si taka osebnost, taka veličina, kar samo balzamiranje in pa mavzolej. Sem vi pa ste debili, res, a to res malo kaj? Ja, pa halo, mislim, lej, si ti pravim, da si taka zvezda, to mislim, in ko seveda, lej, ne zdaj, no, mislim, ko bo nastopil čas, ne, malo bomo še počakali, kakšno tvojo šalo vmes še potrpel, ne, pa pač, no, ko bo čas, no, dajmo slišati, kaj je povedal, no. Balzamacija v Sloveniji je možna, to se tudi dela, vendar ne za potrebe mavzoleja, oziroma če bi si kdo zaželil mavzolej, tega primera v Sloveniji ne poznam, pač pa je balzamacija potrebna pri prevozu posmrtnih ostankov z letalom oziroma z ladjami. Če, škoda, ne? Kaj škoda, lej? Mavzolej bo na ladji, kaj? No, kaj, vse se da, če se hoče. Nasmejani v nov dan. Radio Hit. Dobro jutro.